Pol drugo kaže ura in ne vem, boljšega naslova za današnjega gosta v bistvu ne bi mogel zdaj izgovoriti. Lado Bizovičar je Lado. Hvala lepo. Sex bomb. Jaz bi samo povedal, Lado, najprej bi ti čestital za tvoj prihod na Radio Tak, se pride v goste. Ja. Tako. Se pride, se nasloni na šipo, se, ne, malo. Ja, drgne. Jezik ven. Pokaže, malo, podrgne, malo po gitrah. Res je. Gor, ne? Ja. Sem se res nervno, veš. Ja, lepo, vidiš, ne? To je lepo, da smo takoj domači na isti valovni dežini. Lado, hvala, da si prišel. Ja, veselim. Hvala. Našel parking. Ne, ni mi bilo treba najti parkinga, ker se me je pripeljal osebni šofer, ki mu je imel Stojan in se piše Auer. Resno? Ja, pa zaprej, res, Stojan me je, zategnil me, ja, zategnil me. Zategnete? Zategnil se. Svetovno. Pripeljal, ne? Ja, pripeljal, tako. Ok, lepo zdrav mimo grede, Stojan, če slučajno poslušaš, nedavno nazaj je bil tudi pri nas. Tako, res? Vidiš? Sami, perfekten, ne, vodite, perfekten. Zvezdniki. Same zvezde. Stojan, jaz, to. Hvala. Ok, Lado, preden gremo sploh naprej, Demo. Se pogovarjati. Eno pomembno vprašanje, danes namreč na Totem radiju poteka tako imenovana debatna sreda. Na hitro eno vprašanje, naj jo zanima, koca, veš kaj je, ne, oziroma po ljubljansko, dekce, deka, ne vem, kak vi rečete. Ja, no, vemo boje, koca in dekce, glede na to, da je moja mati Maribor. Je, ne? No, je. Prvica moje familije, alkoholik, pardon, šajercev. Res je. Skratka, koca, koca? Potodejo ali natodejo? Koca pododejo ali nadodejo? Ja, po zimi. Če je koca, itak dekce odeja. Ne. Odeja je tisto... Odeja je koca, debela, recimo, ja, ne? Ja, ako, ja, ja. Teko, koca je pa... Koca je tista... Ja, odvisno, kaj, ne? Če gre za estetiko, je zagotovo bolje koca nad odejo, ja. Medtem, ko če pa gre za breko praktično porabo tega, da pač ne crkneš od mraza, pa malo daš pod ja, odejo, ne? Ja, to, bravo, ker vsi so... Ne, ne daš. Ne, vsi so radio pravi nad. Zato, ja. Ker pika. Ne. A zato, ker pika. Ne. Ja, ne. A ja, ker pika. Jaz ne vem, kakšno imaš ti koco. Ja, pravo, koco, ne te nove. Ja, zakaj vas tako kupuješ, če te pika? Ja, koca, a ni možno koca tudi iz ovce, recimo? Ja, je. Pa ja, to se že. Čakaj je to meko? To pa mora biti zraven. Merino neke. Merino. Ali pa ti zajci redki, ali pa poslednja panda, samička. Ta je, ba je bila topla. Hvala, Lado, hvala ti, ker so vsi danes proti meni. Čisto vsi na radu. Ja, ampak Lado je iz Ljubljane. Nasvidenje. Ja, ok, predstava v Stožicah, Lado, jaz ne vem, kaj se dogaja, slovenska muska, hudi naslova, ne? Ja. Torej, jaz sem prečital nekje, da je to v bistvu gre za največji dogodek v zgodovini slovenske komedije. Aj si ti, kak to pa, lepo piše. To pa lepo piše. Ja, če jih plačaš, pišejo zelo lepo. Ja, vedno. Ja. Ne, se jih gledala plačaš. Smo tudi, da je razprodano. Ja, jaz sem šel prej karte iskali. Praktično je res. Kaj je to? Ja, ne vem, kaj je, je pa res, da, to je pa iz, resničen podatek, dva dni nazaj so mi povedali, da se je štarcem, kaže se, rezultati se kažejo samo za Maribor, ampak da se jim je, vam je utrgal in da se bodo očitno neke kolone dejansko 27. januarja valile, ne vem zakaj. Mogoče zato, ker tu pa tam se trudim izreči kakšno pač tudi neslovje, pardon, to štajersko ja, besedo. Tako, ja, nemško. Tako, skoraj praktično, ne, pač po materi, ne. In ja, tako da, ja, skoraj razprodano, ja, neč, cajta je še dost, ampak vstopnic pa ne glih. Jaz sem prej iskal vstopnice, ne, tako ja, da... Škaj bo lepo, a ja, ti si deset priporočil, če imam kako. Maš kako? Ja, lahko ti je, lahko se dobimo zadaj za bajto, pa ti imam pa ti bilo, eno. Pri Auer, zadaj. Pri festivalni dolje. Predestivalni zmeni, to no, je bilo znamo. Dobre, v glavnem skoraj je že razprodano. Ja. Okay, časa še dva meseca, jaz verjamem, da ne vem, kam, ne, to bote mogli nekaj narediti. Nič. Kam bojo ljudi šli? Nekaj stole, pa to prinesli. Ja,
prinesli one ribiške, veš? Ja, to je. Če vsak prinese en ribiški stopak. Pa one, ko je bil papež, veš, ko so bili iz kartona. Jaz se ne spomnim. A ja, kartona ste bili. Ja. Ki si gru v stovnici, pa za pesnici pa križcu. Ja, to. Dobre, samo ja. Na papežu in na lado tu. Ja, viš, to ti stoli pa rožni Lado benec. Lado mora srat. Perfekten. Morate vedeti, da zanima me ta razlika. Ne? Sicer nisem neki AGRFT, FRTP. Jevec. Jevec, ja. Ampak gledališka predstava se verjetno razlikuje od tega zdaj. Kak temu rečeš zdaj? Je to koncert, si, je to špil, ali je tudi predstava? Ali dobro, kaj je to? Hvala za to vprašanje, ki me sprašuje lepo, kaj bo zdaj to? Poglej. V tujini so dovolj, so zelo popularni te arenski komedi šovi. Ne? Nekateri se tudi dogajajo tako, kot se bo pri nas prvič zgodil na sredi dvorane. Kar pomeni, da vsi, ki boste tam, boste pravzaprav sedeli v prvi vrsti, imeli boste skoraj enako razdalje do mene. Vsak me bo lahko videl vsako mojo grimaso, gubo ali pomankanje las, zdaj pa naj sam pretehta pri sebi, ali to paše ali pač ne. Ne? No, ampak point je v tem, da to je tako, kot stand-up komedija, kjer bom porostal, dal na žar, požalil vse, čemu rečemo slovenska muzika. Ali so to izvajalci, ali so to avtori, ali so to žanri, veš, stvari grejo naprej brez glavo hitrostjo, veš. Izjemno. Potem imam še eno idejo zate, če boš slučajno rostal, porostaj še to izgovorjavo in slabe rime. Recimo na smeh in v očeh, ne, ali pa te rime, klasične v objemu pa tako. Ja, zdaj smo se šele začeli pogovarjati. Ja. Zdaj pa lahko gremo, zdaj bo res debatna sreda. Ta debatna sreda bo trajala do februarja. Kaj lahko mogoče, ne vem, mi dva sva upala, izdaš kaki delček, ker jaz nimam pojma, ne vem, kak si naj predstavljam, ker roastanje slovenske muzike, recimo vsaj pri nama z Markotom, je na dnevni bazi na meniju v eno. Ne vem, kak to zgleda? Mislim, lahko kaki taki vsaj malo, veš, lahko ti, kot predogled. Da ti dam, recimo, ko govoriš o glasbenih, teh kanoniziranih avtorih, kot recimo Jan Plesenjak. Recimo? Vsi vemo, da Jana Plesenjaka poznajo od Ljubljane do Bohinja, od Metlike, pa do Kranja, od ne vem, Nove Gorice, do Strunjana. In kad te enkrat človek poznal Strunjanu, stari, pol nimaš več kam. Res je. In pol, kad si enkrat poznal Strunjanu, nimaš več fucking kam. In takrat Jan začne razmišljati, kaj bi še novega naredil. In zdaj recimo, Jan se že lep čas je začel, se je začel njegovo glasbo igrati tudi na pogrebih. Moramo priznati, da Jan Plesnjak nisi tega prvega spomnil. To je počel že pred leti Džani Rijavec. Ampak so ugotovili, da se finančno ne izide, ker so morali začeti delati večje krste, da se je pokojnik lahko obrnil, ker je on začel pet. Ampak pri Janu, to je pa druga pesem in tudi tretja. Ker Jan, v glavnem, se me zanesel, veš, ko enkrat nisem na Jana. Izvrsno. Očkup me pa nije žar, veš. Pa. Ja, mene si že pri Džaniju Rijavcu zgubil dušo. Ne, dobil, ja. Automatsko, takoj, ko slišim Džani Rijavc, moraš biti tam. Ja. Ko golob. Ker beli golob bi naenkrat. Ja. Prebledel si, da si bel ratov in... Ja, pravzaj bi bolj beli poradil. Jaz predlagam en kratek glasbeni premor. Jaz pa spremem. Pol pa gremo domov. Dobro, je, dobro. Ok.